pozdravljeni. Hvala, da ste prišli. Moje ime je Romana, jaz bom malo moderirala to tiskalko. Današnjo konferenco smo sklicali, da malo obvestimo o spremembah, ki se dogajajo na študentski organizaciji Univerze v Ljubljani. In sicer gre za spremembe glavnih aktov, ki določajo način delovanja. Zadaj je list papira, na katerega bi prosila, če zapišete svoj kontakt in vam bomo po mailu danes po tej konferenci poslali dokumentacijo, o kateri bomo tudi danes govorili, ampak bo v razširjeni obliki, tako da če si hoče kdo še dodati tukaj pogledati oziroma če ima čas, boste vse dobili na mail. Obenem bi pač opozorili na to, da smo že veliko pisali o preteklosti, o teh stvareh, tako da bi priporočili, da greste na našo spletno stran studentska-iskra.org pa Facebook, Twitter, da malo pogledate stvari za nazaj, da se vse postavi v nek kontekst. To je to. Z vami sta Jure Novak, poslanec študentske iskre v študentskem zboru ŠO v Ljubljani in Mojca Žerak, predsednica društva, pa kar dajem besedo Juretu. Pozdravljeni. Najprej bi vam dobil kontekst načrtovanih sprememb aktov ŠO jasnejši orisali dogajanje na ŠO v zadnjih nekaj let. Ne bomo se spuščali v podrobnosti vseh afer, navedli bomo le dogodke relevantne za temo današnje novinarske konference. Prvič smo v Iskri resno nasprotovali potezam etabliranih študentskih skupin julija 2014, ko se je odločalo o naložbi študentske organizacije Univerze v Ljubljani hotelsko dejavnost na Kersnikovi 4. Najglasnejši zagovornik investicije je bil direktor Andrej Klasinc. Oktobra 2014 so našel kot odgovor na naše pozive k spremembi organizacije v bolj transparentno in demokratično obliko, sprožili proces tako imenovane reorganizacije in institucionalnih sprememb. K sodelovanju smo bile povabljene vse politične skupine, vendar pa smo v Iskri kmalo uvideli, da je celoten proces farsa. Zato smo decembra 2013 izvedli referendum, ki se ga je udeležilo več kot 6600 študentov, ki so 96% glasov za spremembe jasno izrazili študentsko voljo. Za dosego kvoruma nam je tako zmanjkalo nekaj manj kot 3400 glasov za ali proti, da bi bila reforma sprejeta. Na to so študentski funkcionarji zaradi tega referenduma dvignili kvorum in zaostrili pogoje za izvedbo referenduma. Januarja 2014 je delovno telo, ki je bilo v večini sestavljeno iz predstavnikov in simpatizerjev skupin sedanje vlade študentske enotnosti, to so skupine Modro za študente, Povezani in Zagon, sprejelo resolucijo o reorganizaciji in institucionalnih spremembah študentske organizacije Univerze v Ljubljani. Resolucija vsebuje obljubi o ŠO vizorju, aplikaciji za nadzor finančnih tokov znotraj ŠO in etičnem kodeksu. Obljubi do danes, torej več kot dve leti potem, še vedno niste bili izpolnjeni. Januarja 2015 se je sklepom študentskega zbora ŠO formiralo delovno telo za pripravo aktov, ki nikoli sprejelo nikakršnih konkretnih zaključkov o celoviti reformi ŠO. Edina predlagana sprememba, ki je prišla s strani delovnega telesa za pripravo aktov, je bil dvig honorarjev vseh funkcionarjev za 15%. Na to smo nenadoma 28. januarja 2016 dobili na elektronske naslove sklic 25. redne seje študentskega zbora, na kateri naj bi že imeli prvo branje predlaganih sprememb aktov. Za pregled sprememb smo vsaj v Iskri imeli le 6 dni. Predsedstvo ŠO je pod vodstvom predsednika Roka Likoviča tako rekoč konspirativno pripravilo reformo ŠO, ki bo služila izključno interesu trenutne klike, ki obvladuje ŠO. S tem se je kršilo sklep sprejet na 4. redni seji študentskega zbora, ki je, poudarjamo, najvišji predstavniški organ študentov. Spremembe statuta so med najbolj problematičnimi predlogi sprememb. Vodstvo namreč prenaša pristojnosti od izvoljenih študentskih poslancev na direktorja Andreja Klasinca. Klasinc je zelo sporen poslovodni člen v veriki študentskega organiziranega kriminala. Podpisal je vrsto dvomljivih pogodb z bivšimi funkcionarji. Naštejmo zgolj nekaj teh poslov in začnemo z nepremičninsko afero pri nakupu zemljišča na Pivovarniški. Zemljišče je ŠO kupilo od bivšega študentskega funkcionarja Benjamina Leskovca za 1,2 milijona evrov. Če bi direktor zgolj 3 mesece prej želel kupiti zemljišče, bi plačali zgolj 350 tisoč evrov. Toliko je zanj namreč tedaj plačal Leskovec. Izpostavil bi tudi vrsto fiktivnih svetovalnih pogodb, zlasti tiste z bivšim študentskim ministrom Andrejem Boletom in zaposlenim na kampusu Tadejem Levičarjem. Za fiktivno svetovanje je ŠO obema skupno plačalo več kot 34 tisoč evrov.
Za te pogodbe vemo zgolj zato, ker so bile navedene v zapisnikih predsedstva. Z uveljavitvijo predlaganih sprememb ne bo več nobenega sledu, s katerimi posamezniki so sklenjene pogodbe. Tu je torej resnični razlog za širitev pooblastil direktorju. Direktor bo lahko nepremičninske in fiktivne svetovalne pogodbe od sedaj naprej sklepal brez zunanjega nadzora in vidnih evidenc. V študentski Iskri se zato bojimo, da gre prav zaprav za privatizacijo študentske organizacije po vzoru primeru iz Primorske in Maribora. Po spremembah statuta bo direktorja tudi težje sankcionirati za malomarno upravljeno delo. Za njegovo krivdno razrešitev bo namreč ponovem potrebna dvotretjinska večina glasov poslancev. S tem študentski funkcionarji direktorju klasicu utrjujejo položaj, on pa jim bo v zameno za stolček še naprej podpisoval dvomljive pogodbe. Sočasno opozarjamo, da je prav direktor Klasinc, čigar pooblastilo se sedaj širijo, serijski kršitelj vrste aktov ŠOV in ŠOS. Poslancem preprečuje dostop do kopij finančnih dokumentov ŠOV, s čimer neposredno krši 11. člen študentske ustave, ki vsem članom najvišjih predstavniških organov omogočajo vpogled v celotno dokumentacijo posamezne študentske organizacije. Še več masla pa ima direktor zaradi zapletov z revizorjem. Tega bi moral imenovati po 72. členu statuta ŠOV. Tožilstvo ŠOV, ki je strani poslanskih skupin imenovan in nadzorovan organ, direktorja seveda ščiti. Za potrditev naše teze sem naročil tudi pravno mnenje pri priznani odvetniški družbi, ki ga je ŠOV s svojim močnim finančnim zaledjem poskušal izpodbijati svojimi pravniki. Ustavimo se še pri eni zelo pomembni spremembi, pravni subjektiviteti ŠOV. Pravna subjektiviteta ŠOV je pomembna zaradi transparentnosti porabe javnega denarja. Funkcionari želijo v 4. člen statuta zapisati, da je ŠOV osebo zasebnega prava. Njihov edini argument za spremembo je uskladitev pravnega statusa študentsko ustavo. Člani Skupščine študentske organizacije Slovenije so namreč leta 2014 dopolnili študentsko ustavo z določilom, da je ŠOV osebo zasebnega prava. Da je ŠOV oseba zasebnega prava je v popolnem nasprotju z vso sodno prakso v Republiki Sloveniji. Da tudi direktor Andrej Klasinc in direktor zavoda kampusa Bojan Kureš ne spoštujeta sodne prakse, se kaže v naši bitki za dostop do informacij javnega značaja. Z omenjenima namreč v tem trenutku bijemo bitko, saj ne želite posredovati zahtevanih dokumentov. Zavrnilni odločbi boste našli v gradivu. Sprenevedanje se nadaljuje kljub temu, da informacijski pooblaščenec z odločbo nič 9 nič minus 190 skozi 2010 leta 2010 odločil, citiram, da gre pri organu za izrazito javno pravno sfero delovanja in nikakor ne za pravno osebo zasebnega prava, izhaja tudi iz določb, ki opredeljujejo cilje in dejavnosti študentskih organizacij. Primarno je treba opozoriti na 12. člen študentske ustave, ki v okviru načela javnosti določa, da je delovanje ŠOS javno. Definicija ŠOV kot pravne osebe zasebnega prava je edini argument direktorja ŠOV, s katerim lahko preprečil pogled v več milijonov evrov težke pogodbe za študentski kampus, čež da je to poslovna skrivnost. Zelo sporne so tudi predlagane spremembe pravilnikov finančnem načrtu. Srednji namreč fiksira financiranje zavodov, ukrep, ki je za nekatere zavode, di njemo Radio Študent, zelo smela rešitev. A realnost je kajpak drugačna. Radio Študent v novi ureditvi dobiva skoraj 100 tisoč evrov manj kot pred dvema letoma, kar je občutno premalo za delovanje te radijske postaje. Glavnina denarja se namesto tega steka v sporni zavod Kampus. Slednji ima vse značilnosti fiktivnega zavoda. O zavodu pravzaprav ne vemo skoraj nič, vemo zgolj to, da trenutno dobiva 300 tisoč evrov in da mu bo ŠOV letos namenila 95 tisoč evrov internega kredita. Poslanci študentske Iskre smo za omenjeni kredit večkrat zahtevali podrobni finančni načrt. Naši pozivi so bili zavrnjeni z argumentacijo, da poslanci nismo upravičeni do pogledov v poslovanje zavodov, ki jih je ustanovil ŠOV. V zavodu Kampus je zaposlenih 5 bivših študentskih funkcionarjev. Višina plače je poslovna skrivnost, neznanka so tudi ostali poslovni podatki. Zavod se namreč skriva za zasebno pravno subjektiviteto. Po novi ureditvi naj bi letno dobival 2,8% vseh sredstev ŠOV, kar bi v letu 2016 naneslo 392 tisoč evrov. Najbolj sporno je dejstvo, da je bil del teh sredstev odzet študentskim organizacijam visokošolskih zavodov, ki na vsaki fakulteti skrbijo za izpeljavo študentskih projektov, obštudijskih in interesnih dejavnosti. Proračun teh ŠOVZ-jev predstavlja praktično edina sredstva, s katerimi lahko študentke in študenti razpolagajo relativno avtonomno, ne da bi bili podvrženi navodilom predsedstva ŠOV ali študentskega zbora.
Vlada študentske enotnosti je že leto sredstvom za ŠOVZ odmerila 6000 evrov premalo. S premembami pa jim bodo vzeli kar 48000 evrov, kar predstavlja 17% manj. Spomnimo, da smo v iskri predlagani reformi ŠOV leto 2014 skupščinam študentov na fakultetah namenili kar 20% vseh sredstev ŠOV. To bi pomenilo 800000 evrov neposredno študentom. Ja, ok, jaz bom pa zdaj sem v bistvu malo še nek kontekst vseh teh sprememb porisala, ker mislim, kar je verjetno najbolj zaskrbljujoče pri vsem skupaj je to, da mi v Iskri v bistvu na temi spremembami nismo bili glih presenečeni, ker se z netransparentnostjo na ŠOV srečujemo že dolgo, v bistvu odkar se ukvarjamo s ŠOV, se pravi zadnje 3-4 leta, je transparentnost konstanten problem, tudi ukinjanje demokracije ni nič novega v tej organizaciji, kot je Jura recimo že omenil, tako je po našem referendumu se recimo so se spremenila pravila za izvedbo študentskega referenduma, in bi se s tem unemogoča nek direkten vpliv študentov in študentk na lastno organizacijo. Če pa bodo še vse te nove spremembe sprejete, bo v bistvu moč odločanja skoraj popolnoma vezana samo na direktorja. Zdaj s tem se spet, ne, to moram ponoviti, znova in znova, kaže način, na katerega v bistvu deluje ta organizacija, se pravi študentska organizacija Univerze v Ljubljani. Zdaj, ta organizacija je bila ustanovljena v bistvu z dvojnim namenom. Prvi bi naj bil politično zastopstvo študentov napram državi, na primer, in dobro, zdaj, kako dobro to nalogo upravljajo, jaz mislim, da pokaže primer dodatka k Erasmus plus štipendijam. Zdaj, če niste spremljali, bi predlagala, da na naši spletni strani poiščete naš ta zadnji odziv, ampak pač dodatek se je lansko leto razpolovil in zdaj se bo to, kar očitno bo ostalo tako, kot je, čeprav je ŠOS takrat tako herojsko naznano, da so zagotovili sredstva in da je vse ok in da ne rabimo protestirati. Ne? Tako da pač to politično zastopstvo tudi te vloge ne uporabljajo dobro. Druga vloga, ki bi jo pa naj imele študentske organizacije, je pa v bistvu organizacija obštudijskih dejavnosti. Zdaj se je ŠOV in ŠOS to počne, ampak v bistvu študentska organizacija bi mogla študentom in študentkam nuditi te dejavnosti in možnost udejstvovanja v takih dejavnostih, ki jim trg ne more nuditi. Kaj pa dela ŠOV je pa to, da v bistvu vedno več komercialnih dejavnosti ponuja študentom, torej se pač te stvari za študente samo podvajajo. Dobijo jih itak že na trgu, recimo za primer kakve komercialne žurke. Ne? V katerkol lokal gremo, so itak komercialne žurke, pa še ŠOV organizira spet komercialne žurke. Čeprav bi mogel po našem mnenju ŠOV ponujati to, česar študentje na trgu ne morejo dobiti. Recimo tudi radio študent je tukaj zelo lep primer, na primer, kot nek alternativni medij, ki vemo, da ne more biti profiten, ampak vse študentske vlade v bistvu že leta pritiskajo na ŠOV, da mora postati bolj komercialen, pa bolj zanimiv širši publiki, pa boljše poslovati. V bistvu zavode, svoje zavode in tudi celotno organizacijo, ta trenutna garnitura na ŠOV v bistvu manj kot neko organizacijo, ki bi naj zastopala študente, razumejo kot podjetje, ki bi moglo ustvarjati dobiček. Zato tudi, ne, pač v bistvu strajajo pri tem, da gre za osebo zasebnega prava, čeprav se vemo, kako se ŠOV in ŠOS organizirate direktno izdajate od študentskega dela in tudi vsi študenti in študentke smo avtomatsko člani organizacije, ko se včlanimo na univerzo. Ne. Tako da tukaj je že ena tak zanimiva tak konfliktno v bistvu spostavi med tem, razpolagajo z javnim denarjem, zastopajo en dost, mislim, dost velik, pač relativno velik del populacije, razumejo se pa kot podjetje in neko osebo zasebnega prava. Za nekateri zavodi, ki so bili pod okriljem ŠOV in nekateri še vedno so, so ne samo za študente in študentke relevantni, tudi za družbo so pomembni. Tukaj bom spet uporabila primer Radio Študent, pa tudi recimo Tribune, kot neka dva, bistvo, verjetno res edina, no, taka kakovostna slovenska alternativna medija. Zdaj, zakaj so alternativni mediji relevantni za družbo, vemo, ne, ampak in tudi ne morajo zato biti profitni, ampak ŠOV oziroma ta garnitura na ŠOV tega ne razume in se jih zato namirno podfinancira, da so primorani v neko počasno propadanje ali pa se jih spreminja v nekaj komercialno bolj zanimive, ne, to pa je recimo primer K4 kluba, ki je pa zdaj pod istim vodstvom kot klub Cirkus. Istočasno pa kaj se pojavlja med študentsko populacijo je pa to, da se soočamo z zelo realnimi težavami. Zdaj bi v bistvu omenila nekaj primerov, ko je prišlo do tega, da so se študenti in študentke morali obrniti na nas, na Iskro, ker so jih organizacije v bistvu zavrnile. Bil recimo primer, ko so hteli študente in študentke izseliti iz študentskih domov zaradi birokratske napake,
Takrat se je sicer za večino študentov se je to uredilo, še zmer pa je ostalo 21 študentov in študent, ki so iz prehoda na, iz prve na drugo stopnjo zamenjali študijski program in so čist zaradi birokratske napake so se vseeno na koncu mogli izseliti. Pisali so takrat tudi ŠOS-u, ki jim je rekel, ja, da ne more nič, pač pravno je to tako, kot je, po zakonodaji gre skozi. In so se na koncu študenti obrnali na nas. Isto je bilo recimo glede dodatnega, dodatnega leta študija oziroma opisa absolventa oziroma absolventskega staža, ker so spet študentske organizacije so se pokazale za, bistvo, bom kar rekla, neuporabne v tem primeru. In pač tukaj se res kaže to, no, da je treba zelo vplivati na to, kako delujejo študentske organizacije, ker vseeno, recimo ŠOS konkretno razpolaga s približno 4 milijoni evrov denarja letno. Kaj delajo za ta denar, sej vemo, sej spremljamo in dejavnosti, kaj financirajo. Politično zastopstvo, kot sem že rekla, je spet zelo, zelo slabo in bi so mi v Iskri res pravimo, da je treba vplivati za začetek, tako da se zaustavi te spremembe pravilnikov in potem v bistvu še naprej še z bolj radikalnimi spremembami celotne študentske organizacije, ker drugače sploh ne vemo več, kaj bi naj bil namen te študentske organizacije, drugo kot to, da si neka mala skupina ureja službe pa v politiki in pa v svojih privatnih podjetjih. Tako da to, no. Hvala. To je to z naše strani, zdaj so pa na vrsti vaše vprašanja, ki jih lahko kar na mene naslovite, pa bo potem delegirala, kdo bi odgovarjal. Te, mislim, kakor sem uspela prebrati, ene spremembe, ki se bo, ki ne bi se, oziroma v predlogu statuta, bi jaz rekla, da sem celo malo nasprotil z neko zakonodajo, ki je trenutno veljavna, recimo ZDIS. A to, mislim, a ste to že preverjali, mislim, statut je vsem podrejen zakonodaje, a vsem to zdrži, oziroma kako, kako bodo to upravičevali? Mislim, v slovenskem pravnem redu je tako, da dokler ti nekdo nastopi na prste, ne, lahko delaš kar koli, ne. In pač mi imamo 5 odločb sodišč, eno iz leta 2015, da so oni vseba javnega prava, pa oni pač, pač vse enim je. Ker pač dokler državne institucije notri ne posežejo, ne, pač ne bo ta zadeva urejena, ko pa bodo, bodo pa rekli, da kršijo študentsko avtonomnost. Ne. In pač jaz ne vem, zakaj si država tukaj in upa poseči notri, ne. Ampak po mojem tukaj ne gre za kršenje avtonomije, če se bo sem pač šel na delo transparentno pa v javnem interesu. Ne. Razkriti. Pač mi nimamo pogleda v poslovanje Zavoda Kampus, tudi poslanci, ne, ker, so, ker, pač, ker naj bi bil Zavod osebo zasebnega prava. Torej, pač, jaz kot poslanec lahko glasujem o tem, da ustanovimo Zavod, kot poslanec lahko dam denar temu Zavodu, nima pa pravice pač pogledati, kam je še ta denar. In tega denar je bilo lani 300 tisoč evrov plus 95 tisoč evrov kredita, internega kredita, za katerega tudi pač jaz bi načeloma moral dobiti vsaj od ŠOS-a poročilo o tem, kam bo šel ta kredit, ne, če, če ne že od kampusa, ampak tudi tega nismo dobili. Zdaj so pa z novim pravilnikom v bistvu še ta kredit dodatno zraven dal, da ne bo potreben pač vsako leto dajti jim kredita, ampak bodo lepo zaokrožili na 400 tisoč evrov, pa si bodo razdelili. Ja, v pravilnik so zapisali za vse čase vnaprej, da vsako leto dobi kampus pač pa problem, 9,8 odstotkov. Pač problem tega pravilnika je v tem, da bo, ga bo potrebno spremeniti z dvotretjinsko večino. Do zdaj si pa pač proračun sprejemal s polovično. To pomeni, da pač rabiš 8 glasov poslancev več, da spok spremeniš financiranje. Kar je pač v nasprotju s tem, da ima neka politična opcija, možnost svoj program uresničevati. Mogoče še zdaj s tem ŠOS-vizujem. Gorenšek je rekel, da naj ta zadeva v pripravi in da bi naj to zaživelo aprila, to drži. Mislim, ta reorganizacija je bila sprejeta leta 2014 in pač po nam znanih podatkih se da to zadevo narediti v 2-3 mesecih. Tudi v pogodbah samih piše, da pač se obestra, v vseh pogodbah, ki jih še sklepa, piše, da te pogodbe niso poslovna tajnost in da pač obe pogodbeni stranke lahko razkrivata vsebino pogodb poljubnim drugim osebam, tako da pač v 3 mesecih bi oni lahko imeli to zadevo narejeno, pa je nimajo, pač, ker sem pač, že mi poslanci Iskre smo svojim delom pač zelo težko v pol leta prišli do parih pogodb in zdaj pač nam je jasna ta njihovo omrežje vpliva, ne?
ampak če bi pa to v Showvizor dali, pa pač konci igre za njih, vsaj kar se tiče tega skrivanja podatkov. Ne. Pač ne bo Showvizorja, ne bo ga. To. Oziroma, če bo, pač bodo poslovne tajnosti zakrite, kar pomeni, da nobene pogodbe ne bo zares. Bodo sem honorari predsednike, kar pa pač že poznamo. Ja, pa koliko gre k tem na zavodu mogoče. Morda še en komentar, oziroma, če ste kaj razpravljali o tem dejstvu, da ministrstvo za infrastrukturo zdaj končno dela nek načrt, da naj bi naslednje leto začel tam graditi progo, za na ta tivolski luk, mislim, našel pravijo, da bodo zdaj vlagali še naprej ta vsa sredstva. Ja, jaz mislim, da to sem potrjuje Juretovo tezo, da pač gre za fiktivni zavod v resnici. Mislim, seveda smo mi že tisočkrat opozorili na vseh sejah možnih. Vlak bo šel čez. Vlak bo šel čez in pol. Pač, naprej so rekli, da gre za konstrukt novinar v Radio Študent. Ja. Potem sem jaz pokazal članku v večeru. So rekli, ja, ne, narobe smo se razumeli. Ne. V bistvu smo nekaj veli, ampak tega ne bo. Ne. Potem pa naš poslanc rekel, pol čez že dve seji, ki je bilo pač zaključeno on glasovanje v tem kampusu. Ne. Ga je pa vprašal, ja pa kaj bomo naredili, če pa res pride, proga čez, pa reče direktor, ja bomo pa malo zaslužili, ne, z očkodninami. Mislim, če to primeren nastop človeka, ki ima 5250 evrov bruto plačane, pa profesionalno upravlja svoje delo, ne, mislim, to je bolj podobno kakšnemu dvornemu nočku, ne, tako da, mislim, ne, mislim. Kakšno vprašanje? Kaj pa, mislim, a ste pri ostali poslanci že te preverjali, kako se strinja s tem statuta naše, kdo ki nas protuje temu? Mislim, trenutno so štiri skupine, na Iskra, ker nimamo nobenega vpliva. Potem je Zagon, ki se je pridružil koaliciji, ampak zdaj v bistvu se je izkazalo, da bilo bi boljše, da so ne bi, ne. Potem imaš pa pač te povezane, pa Modro za študente, ampak oni konstantno tudi pred svojimi poslanci demonizirajo pač naše delo, da smo pač, da hočemo samo razrušiti šov, da pač, ne vem, da se gremo neke osebne igre, da smo levičarski ekstremisti in tako dalje, ampak pač kar ni res, ker pač dejstvo so očitno, pač mislim, dejstvo ne moraš zanikati, ne. Lahko si pa pač ful dober prijatelj s poslanci, ne, pa jih vabiš na pijače, pa jim drugo verzijo razložiš, ne, resnice. Ja, vse bismo zdaj bistvo edino opozicijo na šovo, ne. Ja. Vse druge skupine so v koaliciji, tako da seveda so poenoteni, ne, okoli teh sprememb in zato ne vemo, kaj naredi drugega, kot vam povedati, pa.